Lionsi v Sloveniji delujemo 28 let v 57 klubih, trenutno nas je malo manj kot 1500. Imamo okoli 250 Leo članov, to je naš podmladek. Delujemo uspešno na več področjih, izpostaviti velja donirano hrano, pri kateri smo v zadnjem letu zbrali preko 300 ton hrane. Po celi Sloveniji 104 trgovine pobirajo Lionsi, pokrivajo pobiranje te hrane. Akcija je začela presegati naše okvire in delamo na tem, da bi poskušali to institucionalizirati. Posebej velja izpostaviti letos začeto koriščenje sredstev za pomoč slepi in slabovidni mladini, predšolski mladini, za katero smo skupaj zbrali 164 tisoč evrov na način, da je distrikt zbral 38 tisoč, Lions Clubs International Foundation je prispeval 103 tisoč in pa Alpska Lions kooperativa 23 tisoč. Delamo tudi na drugih področjih, Lionisti obče pokrivamo diabetes, slepe in slabovidne okolje, lakoto in zadnje čase tudi rak pri otrocih, kar je pri Sloveniji dobro sicer poskrbljeno v institucijah. V svetovnem merilu delamo 102. leto. To je za te kraje dolg čas. Nastali so kot odgovor na mnoge poškodovane v prvi svetovni vojni, predvsem na področju vida, zato smo prvih 100 let glavnino naših naporov v lajonizmu posvečali slepim in slabovidnim. Morda velja posebej izpostaviti pomembno vlogo Lionsov pri vzpostavitvi nevladnega sektorja Združenih narodov po drugi svetovni vojni. V spomin na to zadnjih 50 let se odvija Lions dan pri Združenih narodih. Dvakrat na leto, 14 dni nazaj je bil že v Ženevi, čez 14 dni pa bo v New Yorku. Lionsi se trudimo v vseh okoljih, skušamo delovati skladno z potrebami lokalnih okoljih, v katerih klubi delujejo in se trudijo po svojih močeh. Slovenski Lionsi smo glede na čas delovanja so razmerno pravzaprav zelo uspešni, sploh če primerjamo pas držav, ki je vzpostavil lajonizem po letu 90, v tem pasu smo pravzaprav najbolj uspešni.